oscilacije. To je podcast Različica, dela cikla oddaj Oscilacije, cikla osmih oddaj o šestih desetletjih slovenske elektroakustične in eksperimentalne glasbe. V podcastih poslušamo govorne dele teh oddaj tudi z nekaj dodatnimi izjavami ustvarjalcev in v tem, v devetem podcastu bomo povzeli prvi del zaključne radijske oddaje. Pregled starih, v nekem smislu prvinskih delovnih pristopov, a hkrati tako ključnih za elektroakustično in eksperimentalno glasbo zadnjih let. Skratka, tokrat se bomo gibali med predelavo vezi in lastno izdelavo orodij za zvočno produkcijo in raznoterimi uporabami modularnih sintetizatorjev. S tem se nekako vračamo v 60. leta v dva zelo različna konteksta. Od začetka 60-ih let so po približno desetletju razvoja produkcije zvoka z napetostno krmiljenimi oscilatorji, pri katerih ni bilo težav s pregrevanjem in velikostjo komponent, kot pri starejši tehnologiji, predvsem pri podjetjih Roberta Muga in Dona Bukle, zasnovali modularne sintetizatorje, ki so postopno omogočali določeno prožnost, saj so se posamezne naprave, oscilatorji, filtri in modulatorji povezali v en sistem z možnostjo spreminjanja postavitev. Te naprave module je glasbenik med seboj po želji povezoval največkrat s kabli. Sploh Mugove klavijature zavladajo zvoku 70-ih let. Bukla in ARP sta danes legendarni znamki sintetizatorjev. EMS-ov Sinti 100, delno modularen sintetizator, pa smo že opisovali kot ključen instrument beograjskega elektronskega studija. V 60-ih letih pa se zgodi tudi povsem drugačna inovacija. Povezana je s tehnologijo, a ne s patentiranjem in komercialnim ponujanjem zmogljivih novih naprav, temveč s popolno empirijo. David Tudor, potem ko v 50-ih mojstrsko odigral vse najtežje klavirske skladbe, kar so jih zmogli ustvariti skladatelji od Boleza Cagea do Stockhausna, začne eksperimentirati ne toliko s klavirjem, kolikor z elektroniko, tudi za ustvarjanjem in spreminjanjem obstoječih elektronskih vezi, s katerimi direktno improvizacijsko ustvarja drzno elektroakustiko. Le nekaj let za njim Rit Gazala, takrat najstnik, odpira oglašajoče se igrače, polaga vanje kovinske predmete, spreminja povezave v vezih in napetostih ter nepričakovano naleti na zvok podoben tistemu iz dragih novih sintetizatorjev. Temu zvoku sledi in soustvarja početje, ki mu desetletja pozneje nadene ime circuit bending, torej poseganje, ukrivljanje vezi vsakdanjih predmetov, radije, walkmanov, igrač. To postane pravo malo gibanje, ki ga sprva razširjajo delavnice, v novem tisočletju pa tudi odmevni knjižni priročniki. Poleg Rida Gazele je to ključni avtor Nicholas Collins, sicer tudi Tudorjev učenec, ki je leta 2012 ob boku nastopa na festivalu Irzum v Ljubljani izpeljal eno od svojih mnogih delavnic v poseganju v vezja. Delavnice so postale ključen pogon širjenja znanja o zvočni tehnologiji v okolju brez profesionalnega studija za elektroakustično raziskovanje in produkcijo. V letih pred Collinsovim gostovanjem Miha Ciglar in Vasja Progar pod okriljem Ciglarjevega inštituta za raziskovanje zvočnih umetnosti vodita delavnice o sintezi zvoka v programskem okolju Pure Data, Tadej Drolc pa o okolju Max MSP. Borut Savski doda svoje znanje o elektronskih vezih, to vrenje pa se je odvijalo pod okriljem društva, ki ga za svojo formacijo in vstop v zvok omenja cela vrsta tokratnih sogovornikov. Ida Hiršenfelder je v svojem obdobju rednega pisanja in kritiške obravnave intermedijske umetnosti pisala tudi o zvoku. Občasno sem se znajdla pred vprašanjem, da premalo razumem tehnična urodja, ki jih umetniki in umetnice uporabljajo, pa se mi je zdelo, da bi ravno neko znanje, neko praktično znanje mi lahko tudi pri pisanju pomagalo. In to je bil nekak razlog, da sem šla na
prvo delavnico fizičnega lotanja fizičnega vmesnika, ki ga je na Ljudmili imel Borut Savski leta 2011. S to delavnico se začenja štiriletno delovanje zasedbe Termidi Orkestra, kolektiva izdelovalcev in uporabnikov elektronskih zvočil. Še ena članica, Robertina Šebjanič, prav tako opisuje upetost zasedbe v ponudbo Ljudmile. In recimo nekaj časa sem jaz bila programski vodja na Ljudmili, pol je bila del Termidi Orkestra Tutina Dolinšek, ki je pol prevzela vlogo tudi vodje na Ljudmili, pa tudi Luka Frelih in tako dalje. Tako doskrat se je programsko lahko to lepo poklopilo z Ljudmilo, kjer so organizirali recimo delavnice kakega drugega mojstra v DIY tehnikah, ki smo večinoma šli tja in pač uporabili tudi njegove orodje pol znotraj svojih zadev in tako dalje. Ne? V istem letu Staš Vrenko tam prejme pomembne informacije o delu v grafičnem programskem okolju za sintezo in obdelavo zvoka. Tam je pa recimo res se tako, se mi zdi, pol odprl ta miseln horizont tega, kaj je zvokom možno delati. Kako ga je, pa ne samo kaj je možno delati, ampak tudi kako ga je možno razumeti, ne? Torej, kako se v bistvu z njim kot s podatkom v bistvu lahko vse manipulira recimo na digitalni ravni. Ne? Max MSP kot vizualno pregleden način dela s kategorijami zvoka daje tudi znanje, ki je pomembno za resnejše delo z modularnim sistemom. Poleg Staša Vrenka pa na tem področju tokrat izpostavljamo tudi Jako Bergerja, ki prav tako dodaja misel o pomenu Ljudmile. Z organiziranjem PIF kampa in podobnih delavnic, kjer so vabili proizvajalce in ljudi, ki se ukvarjajo s tem in smo skozi pač vsta čas določena leta tudi mi vsi, bom rekel, ustvarjalci dojeli potencial tega medija. No. Termidi Orkestra je pred desetletjem združil raznolike navdušence nad zvokom, ki so po načelih naredi sam in naredi z drugimi, izdelovali lastna zvočila in pri tem uporabljali različne pripomočke, antene, prevodno črnilo, dele dežnikov, žičnate predmete, zračne cevi in staro železo. Robertina Šebjanič povzema orodja in pristop igranja zasedbe. Principi so bili zelo DIY, razvili smo tudi svoje inštrumente znotraj tega, ki smo njih igrali, kombinirali smo jih tudi z inštrumenti drugih DIY razvijalcev, razvijali smo sami svoje skore tudi, na nek način, zato ker vseeno 9 ljudi skupaj improvizirati se moraš poznati zelo, zelo dobro, da se znaš lepo uskladiti, da ne prihaja do neprijetnih situacij, recimo v komunikacijah ali pa takih zadevah, isto se mi tudi v glasbi. In smo vedno nekako razvili neke vrste način igranja preko skorov, ki so bili ali vizualni, ali zapisi, ali opisi zvočnih situacij in smo se jih na to tudi znotraj performativnih akcij pač tudi držali, recimo nekaj znotraj performansa. Tako da je bilo dosti tega horizontalnega povezovanja. Tako smo bili različni, ker je trajalo, ko smo se uskladili, ampak smo pa našli nek svoj ritem. Recimo, meni je bilo to eno tako formativno obdobje, recimo, ko se formiraš, postajaš sam svoj zvočni. Tudi, ne? Recimo, tudi Saša Spačal, ki se zelo ukvarja zvokom, je plast del Termide Orkestra in je tudi znotraj Termide Orkestra in po njem začela bolj zvokom se ukvarjati. Ida Hiršenfelder, recimo, tudi na nek način podobno. Jaz še recimo tudi Dušan Zidar občasno kakaj zvočno dela samo naredi. Tako da je bilo pač nekaj, se je zgodilo tudi iz tega, zdaj pozneje še je prisotno. Ne? Iz članstva izstopa dvoje. V zasedbi je bilo zelo malo glasbenikov oziroma vsaj predhodno formiranih glasbenikov in le nekaj zvočnih umetnikov. Večinoma so v ta polje vstopali pozneje. Med rednimi člani pa je bila vsaj polovica članic. Morda smo Termidi Orkestra uvodoma res predstavili skozi specifičen tehnološki pristop, vendar pa se, kot že tolikokrat v naših oddajah, pokaže, da tehnologija sama ne more diktirati estetike,
ali tudi etike. Ta slednja se zdi za omenjeno zasedbo kar nekako ključna. Ne le etika v osredotočenosti na lastno izdelavo sredstev. Ida Hirschenfelder poudarja delitev odgovornosti med člani v procesu skupnega učenja in prispevanje različnih znanj tako raznolike skupnosti. Bili smo iz zelo različnih ozadij pa znanj, od programerjev do producentov, pisk, piscev, oblikovalk, oblikovalcev, profesor, zvočni tehnik in tako dalje. In ta izkušnja je bila zelo pomembna pri meni za tiste prve teste v zvoku ali pa prve preizkušnje v zvoku, ki so ponavadi izhajajo iz velikega navdušenja. Ampak tudi zdaj, če nazaj pogledam te stvari pri tej Remedy Orchestra, je že res, da je sama ta kolektivnost in kolektivno delo, pa te naredi sama principi, so bili bolj pomembni kot sama zvokovnost, ker v zvoku smo se zelo počasi učili, kaj pravzaprav pomeni zvočni spekter, in smo imeli tako ene 4-5 intenzivnih let, ko smo ta osnovna znanja nekako skupaj osvajali, in seveda lažje je delati z drugimi kot pa recimo sama. Vse meni se je tako zdelo, da to zelo začetno rast pri zvoku mi je bilo zelo super deliti s to ekipo od Terre Midi Orkestra, od katerih še danes se mi zdi, da kar večina dela na različnih nivojih z zvokom, recimo bodi si v intermedijskih instalacijah, bodi si samostojno s produciranjem glasbe ali pa s produkcijo. V času delovanja Terre Midi Orkestra je malo drugačno dekonstrukcijo zvočne opreme izvajal saksofonist Marko Krlavčec, eden ključnih free jazzovskih glasbenikov pri nas, tudi improvizator z dosledno samorefleksijo igre, v zadnjih letih pa raziskovalec na mejnih področjih metala. Pred leti je na nastopih in seriji plošč temeljito obdelal rabo prazne, tako imenovane No Input mešalne mize. Če več kanalov mešalne mize povežemo med seboj, s tem ojačimo tehnologijo samo, notranji sistem ojačevalcev kanalov, ki je sicer namenjen nadzoru jakosti kanalov pri njihovem mešanju. S povezovanjem vhodov in izhodov kanalov nastane notranja sklenjena zanka, ki je za razliko od navadne akustične sklenjene zanke, akustičnega feedbacka, ki nastane med zvočnikom, ojačevalcem in mikrofonom, mnogo glasnejša. Dekonstrukcija naprave je prinesla izrazito surovo, abrazivno zvočnost piskov, pokov in šumov. Krlavčec je v nekaterih nastopih in tudi v kombinaciji s saksofonom razkošno zaobjel ta hrup, a ga vendarle tudi pronicljivo premislil in predelal. Na nekaj ploščah, poslušamo se strenje iz leta 2012, je prazno mešalno mizo povezal tako, da je lahko posnel raznolik razpon frekvenc povratne zanke, nizkih, skrajno visokih, čistih in hrupnih, ob tem pa tudi repetitivne ritmične elemente. Končni zvočni rezultat je takšen, da na nek način poglablja hrup kot fenomen, a ne na predvidljiv način poseganja po skrajnih amplitudah. Ta hrup pogosto ni glasen, a je kategoričen, je frekvenčno gost, repeticije notranje sklenjene zanke ne zapeljejo v gibanje, ritmiziranje, ampak poslušalca peljejo v zanko samo, v njeno nenehnost, v polnost njenega totalnega ponavljanja. Ali kot o ustvarjalcih hrupa zapiše Salome Voglen, hrup ne le da zahteva mojo pozornost, ampak jo zgrabi dobesedno do točke, ko izloči vse druge senzorne možnosti. Del glasbenih iskanj in sodelovanj na področjih free jazza in različnih drugih improvizacijskih pristopov je z Markom Krlavčcem delil tudi bobnar Jaka Berger. Skupaj sta nekaj let delovala kot Radical Improvisation Duo. Danes bobni Jake Bergerja izgledajo in zvenijo drugače kot včasih zgodnih improvizacijskih poskusov. Predvsem so začeli zveneti.
Glasbenik mi je začel dodajati strune, lokovanja, različne predmete, efekte. Pobuda za to pa je bila izkušnja z izvajanjem grafičnih kompozicij monumentalnega ciklusa Tritis, razprava Corneliusa Cardio. Pač prvič sem v stik stopil s Cornelius Cardiovem na delavnici Kitrova v Jakobičevi galeriji. In takrat v bistvu sem se tudi prvič soočil z nekimi temi grafičnimi kompozicijami in potem nekak skozi te interpretacije Kitrova ugotovil, da mi je najbolj preproste oblike, kot so črte in podobne stvari v sami kompoziciji na samem bobnu že kar težko izvajati, glede na to, da je boben zelo tak rekli, prekusiven inštrument in da je že težko na bobnu držati en tak dolg ton, recimo. Ne. Tako da sem se ujel v eni zadevi, kjer sem ugotovil, da mi je zelo težko interpretirati te določene oblike in da v bistvu je na bobnu to kar velik izziv. No. In potem sem nekak skozi to delavnico smo se seveda ukvarjali s tem in tudi določeni pristopi, ki jih je Kit nam takrat pokazal, so, bomo rekli, postali v men. Je pa hkrati mi to vzpodbudil zelo situacijo, kjer sem začel razvijati nek prepariran boben, kjer sem začel iskati neke nove pristope, kako bi lahko iz bobna zvlekel nek nov zvok, drugačen zvok, predvsem pa kako bi lahko na bobnu ustvaril zvok, čez katerega lahko še vedno igram, se pravi neke plasti in tako naprej. Tako da se potem v prvi fazi ustvarila neka preparirana varianta, v kateri sem uporabljala začel strune in jih da prav umeščati v boben noter in razne določene predmete in stvari, ki so mi omogočale ustvariti neko plast zvoka, čez katero sem lahko potem še vedno interpretiral ostale oblike v sami kompoziciji. Pred tem sem dosti igral žanrsko muziko, pa pač jazz, free jazz, kjer je boben še zmeraj imel vlogo bobna, ne. Ko pa sem se enkrat soočil z Tritisom, je pa prišlo do tega, da lahko bi zelo tolkalsko pristopil k tej grafični kompoziciji, ampak dejansko so določene grafike v kompoziciji pač izvale v meni tudi to, da sem slišal neke druge stvari, ki sem jih potem še vedno skušal interpretirati skozi bobo. Izkušnje s partiturami, ki jih je Cardi ustvarjal med letoma 1963 in 1967, se zdijo kot ledel Bergerevih soočen z različnimi eksperimentalnimi pristopi iz 60-ih let. Naj bodo to free jazzovska igra, neideomatska improvizacija, kot jo za nazaj definira Derek Bailey, terensko snemanje, kot ga je v istem desetletju začel izvajati Lick Ferreri ali kateri od drugih pojavov v tem zgodovinskem zaledju. Berger pri tem obračanju poudarja širšo perspektivo iskanja razmerja med naključnim in definiranim, improviziranim in zloženim, kar je bila pogosta točka razmisleka različnih omenjenih zgodovinskih pristopov. Na nek način me inspirirajo pač muzika iz tega obdobja. Se mi pa zdi še vedno pač pomembno to umestiti v današnji čas, se pravi, da se ne obnašamo, kakor da smo v nekih 60-ih ali kakorkoli, ampak hkrati mogoče potegnem nek pristop, nek kompozicijski del, mogoče nek tak tehnični vidik teh muzik, kako so se zgodile, hkrati pa pač ja to umestiti v nek svoj zvočni jezik, svojo interpretacijo. Kar mi je pa najbolj fascinantno v bistvu pri vsem skupaj je pa to, kar pač me najbolj, bom rekel, drajva, je pa to, kako določene stvari skomponirati na način, da še zmeraj omogočajo nek spontan izraz v trenutku, se pravi del improvizacije ali pa, da ni stvar preveč rigidna v tem kontekstu in da se lahko zgodijo neki nepričakovani momenti in da je stvar toliko odprta še vedno, da lahko
kljub določenim zvočnim rezultatom še zmeri doživim neki novega, no, v vsem skupaj. In tudi v kontekstu tega, ko muziciram solo, recimo v solo kontekstu, da je ta improvizacija odprta do te mere, da lahko pač se zgodi marsikaj, hkrati pa v kontekstu skupinskega muziciranja z ostalimi glasbeniki, se mi zdi, da še zmeraj najboljš izpade cela stvar, če se lahko vsak posameznik izrazi spontano v trenutku in bo v tem kontekstu tudi najbolj pristen, tako da mi je zelo odgovarjano pač ta neka napol odprta kompozicija, kjer so določeni parametri, ampak hkrati lahko vsak posameznik izhaja iz sebe še vedno in pridoda nek svoj zvok. Tako da se mi zdi to kar ključen recept za to, da dobiš spet nekaj unikatnega ven, ne nekaj, kar smo že slišali. V to mrežo zgodovinskih, estetskih nanašanj se je glasbenik zlasti poglobil leta 2019 z delom, ki se zelo jasno sklicuje na glasbo Mortona Feldmana, na prostrane teksture njegovih, predvsem poznih klavirskih del, kar še posebej podčrta Bergerjevo sodelovanje s pianistom Dejanom Berdenom. Hkrati se je navezava na Feldmana nanaša tudi na pomen tega skladatelja za improvizirano glasbo, saj gre za tistega med newyorškimi skladatelji eksperimentalne glasbe, ki je bil zvočno in idejno posebej blizu zlasti britanskim improvizatorjem. Pomemben sodoben dodatek pa je Bergerjeva uporaba modularnega sistema modifikacij klavirskega zvena. Kompozicija I'm Dead and I'm in Feldman's Heaven je nekak izhajala iz tega, da pač te Feldmanovske skladbe, ki so vedno zelo akustično ezoterične, če lahko tako rečem, imajo ful prostora za nek elektronski odziv in se mi zdi, da prva stvar je, da pač sem probal čim bolj ujet to, kar nekak slišim v svoji glavi, kar se tiče Feldmana in njegove muzike in to prinest v spet današnji čas. Hkrati pa je vzelo kar nekaj časa, da sem na modularnem sintesajzerju s temi granularnimi sampleri in določenimi specifičnimi efekti ujel zelo točne parametre, kaj želim, da se dogaja v tem elektronskem digitalnem odzivu na akustičen klavir. Tako da, kar sem želel, je pač neka razdrobitev vsazga posameznega koraka, tona, akorda, ki se je zgodil in pustiti tej razgraditvi nek točno določen prostor, da se lahko zgodi, da ga lahko pač še zaslišiš in začutiš. Proces je bil, moram reči, kar zahteven, ker je že trajal kar nekaj časa, da sva se sploh umirila na to točko, da sva lahko eno uro izvajala pač kompozicijo in ostala v tem mirnem, bom rekel, posmrtnem momentu. Hkrati pa je lahko delikatnost te kompozicije tudi to blano, da se je zgodilo tudi, da po 40 minutah se kar Dejan ustavi in reče, klinc, veš, tale akord je bil preveč jazzy, ne. In je lahko že en sam tak specifičen akord, ki je posegal v neko drugo estetiko, podrl mogoče že 40 minut izvajanja, ne, tako da sva mogla zelo držati fokus in tako naprej, ne. Se mi zdi, da nama je potem ratalo na plošči ujet to, kar sem želel v tem smislu razgrajanja elektronskega in odzivanja na akustiko. Različne zakasnitve, podmevi, transpozicije, filtriranja, granulacije, modulacije in drugi posegi modularnega sistema v instrument hkrati dodajo nek svoj pogled. Na zvočno površje dvigajo bistvo, le implicirano v Feldmanovi glasbi. Ta je mirna in tihotna le na površju,
statika, izzveni in tihi premavki pri Feldmanu nikoli niso pasivni. V fenomenološkem besednjaku bi rekli, da zveni vselej zvenijo, tišine tišinijo. In Bergerjeva elektroakustična poseganja sodobnega stališča komentirajo to tiho aktivnost Feldmanovskega zvoka. Poslušamo del skladbe I'm Dead and I'm in Feldman's Heaven Jake Bergerja v njegovi izvedbi skupaj z Dejanom Berdinom. Kompozicija I'm Dead and I'm in Feldman's Heaven Jake Bergerja sloni na zmožnosti sodobnih modularnih sistemov modifikacije zvoka. V resnici je njegova uporaba te opreme del njenega širšega razrasta v zadnjih 5 letih, razrasta, pri katerem je v slovenskem okolju sodeloval tudi Staš Vrenko, sicer likovnik, interdisciplinaren ustvarjalec, medijski umetnik, glasbenik in oblikovalec elektronskih instrumentov, ki smo ga že spoznavali skozi njegove refleksije prakse terenskega snemanja in stapljanja najdenega zvoka s sledmi kompozicijskih spraševanj. Sprva je sicer študiral kiparstvo, a od samega začetka izhaja iz stika objektnega in akustičnega. Študiral sem kiparstvo, ja, v bistvu, jaz sem se za kiparstvo odločil, pa en sajt pa tudi to skrivil, ker mi je bilo rečen, da je boljš tako. Sem se odločil zato, ker me, v bistvu, sem hotel delati neke akustične inštrumente. No. Nekako že prijem sem se upisal na kiparstvo, sem dol v kleti, pri starših, ne vem, razne stvari z vrvmi povezval, pa s fleksarco nekaj izrezval, ne vem, tak. In v bistvu sem imel neke ideje, kako bi neke čudaške bobne delo in tako naprej. Pač to postoje tle nek ta vpliv tega, kar me je bilo takrat zanimiv, no. Konc srednje šole, ta nek, ne vem, zgoden industrial ali pa konc koncov, ne vem, nek ta, neke te špure japonskega noiza ali pa tako. Tako da v bistvu pa sem šel na kiparstvo, pa pač od začetka itak nekak študijski proces pač predvideva neke te klasične naloge, ali kako bi rekel. Pa sem pa v bistvu v popoldanskih urah izdeloval neke mehanske inštrumente, kar se je kasneje razvilo v bistvu v kinetične take postavitve, ki so v bistvu imele recimo motorje pa mikrofone, ki so v bistvu vibracije pobirali. Me nekako zanimala pa ta recipročnost med formo pa njenim zvenom, torej njeno estetiko, ki je vizualna, pa na drugi strani ta, ki je zvočna, ne, ki je rezultat direktno te vizualne. In pa sem v bistvu če dalje bolj začel se ukvarjati samo še z elektroniko. No. Nekako tudi ta objektnost me je začela bremeniti čist na tem bivanskem nivoju, torej kje to skladiščeš, kako to na dnev, mislim, kako to uporabljaš, recimo, če hočeš to uporabljati kot inštrument, neko kinetično postavitev polno nekih varjenih objektov, imaš pač problem, ker pač te zadeve, ne vem, vse moraš prvo kot prvo s kabli povezati, skladiščati, ne vem, tako je, sem, vedno bolj se mi je zdel, da lahko neke določene koncepte izrazim tudi čisto v formi elektronskih vezij, ne. Preden sem se dovolj naučil recimo neke osnove elektrotehnike, da sem ratil suveren s tem, pa če bil to en tak paralelen razvoj, no, torej nekaj objektenga, pa na drugi strani nekaj zelo tako, pač elektronsko vezen, vse je objekt, ne, ampak na en način se ga lahko razume tudi kot pač neko obliko teksta konc koncov, no, nek tekst, ki dela, ne, tako kar reče v bistvu tehnologos, ne. Iz zanimanja za poudarjeno zvočno igro in uporabo kitare, iz spoznanja, da ga bolj kot muziciranje zanima delo z zvokom onkraj instrumenta, iz poskusov izdelovanja svojih lastnih pedalov, je prišel do samostojnega ustvarjanja vezi. Iz neke širine med terenskim snemanjem, učenjem sinteze zvoka v programu Max MSP in poskusi v smeri izdelave zvočnih skulptur, je Staš Vrenko v zadnjih letih razvil samostojno izdelavo vezi elektronskih glasbil.
ja, tekom faksa sem nekako skozi paralelno raziskoval to digitalno, to čisto računalniško, recimo plat sound designa, ali pa po drugi strani, pač mislim, niti ne nujno sound design v smislu design kot nekaj, kar proizvede produkt, ampak čist neke postopkovnosti so mi bile tle zanimive, maltretiranja teh oblik vala, bi rekel, no. Da zvok začneš razumeti kot v bistvu, ja, dejansko valovanje in z amplitudo in ali kvotami in vsem tem. Tako da paralelno, pol nekako sem, ker sem se vrgel tudi v elektronko, sem imel nekako tudi že malo v mislih, ja, recimo neke te modularnosti, čeprav je trajal, preden sem recimo pogruntil, kako bi lahko nekako to neke standarde vzpostavil, in pol pač prvi modularni sint, ki sem ga naredil, je bil v bistvu na te banana jacke, kar ni glih danes ful več pogosto, ampak se da lepo DIY-at in v bistvu sem počas gradil nek sistem. Nekaj teh vez je bilo v bistvu adaptacija z interneta, pa jih je bilo pa tudi v bistvu avtorskih nekih mislim, više manje, no. Pri elektronki tak je treba vedno v neki meri govoriš o ready-made, samo vprašanje je na kakšni ravni, ne. V smislu, da so že konc koncev te building bloke, ki sestavljajo inštrumente nekako, ali pa konc koncev čipi, no, so že nekaj, kar te predhodi v avtorskem raziskovanju, ne, s svojimi limitacijami. Tako da nekako, ja, pol sem padel v te luneta, logične sintetizatorje in, ne vem, zdaj v bistvu zadnja leta skoraj večkrat v bistvu z produciranjem glasbe se v bistvu ukvarjam z oblikovanjem vezi, no. Leta 2016 je predstavil projekt Veznik, interaktivno zvočno postavitev šestih modularnih sintetizatorjev. Instrumenti, izdelani posebej za ta projekt, izvajalcem omogočajo manipulacijo in ponovno emitiranje zvoka, zajetega prek radijskih sprejemnikov, saj sistem temelji na radijskem frekvenčnem spektru. Glasbeni instrumenti so hkrati nekakšne zvočne skulpture, so del galerijske postavitve, ki pa odpira možnost performativne koncertne forme. Poleg tega sta Švrenko svoje modularne sintetizatorje tudi posoja glasbenikom in širi mrežo njihovega zvoka. Ja, recimo ta galerijska prezentacija je tudi nekaj, kar me zmer pač tako matra, mislim, do neke mere je nujna, ne, zato da pač, ker če nimaš fixed media pisa, pač v smislu, ne, zvočne kompozicije, pol moraš nekaj drugega razstavljati. Ampak javno, itak paralelno, nekako še zmer tudi recimo ta vezja in to dojemam kot zelo pač nekaj fizičnega, no, ne vem, nekako nisem recimo veliko digitalnih, virtualnih inštrumentov izdelval, zato ker vsem imam eno afiniteto do tega, da so to objekti, med objekti, čist nek ta minimalističen podstat mi je zanimiv v smislu tega, da pač, ja, no, lahko stvar primeš, ne vem, čist banalno. In tudi malo drugače do nje postopaš, ker je pač materialna, kot pa nekaj na displeju, pa ne da vam do displeja zadržke, sam nekako tudi mogoče tle spet nekaj zelo bivanskega, pač da računalnikom preprosto na odru nikoli nisem zaupal, nisem nikoli imel nekega zelo stabilnega sistema in imam rajš naprave, ki jim lahko zaupam vsaj do neke mere, no. Že takrat, kaotično na odru. Pri projektu Veznik, ne, ki sem naredil te modularce, pa sem jih pol v bistvu lahko posodil ljudem, pa se pa vsake toliko vsi vrnejo, pa spet si jih ljudje sposodijo, pa tako v bistvu imajo en svoj življenje, ki men recimo tudi z vidika tako čisto enega nazora do umetnosti in logike, ne vem, shranjevanja v zbirke in bla, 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 mi da zelo dober občutek, če pač, mislim, vse tle sem mogoče res hipermaterialist, no. Sam me pomirja, da je stvar dejansko pač uporabljena, ne. A snimaš, ne? To je dokument. In da tudi ona ni v bistvu zaključen pis, ne. Teh šest modularcev je bilo v inštalaciji pač neka taka radijska mreža in tako naprej, ampak v bistvu ima pa zadeva lahko še nek čist alternativen življenje in postane ne v bistvu izdelek, ampak postane urodje za nadaljno izdelavo, no. In to sem, pa ne zdaj tle nek sustainability ali karkoli, mi niti ni to toliko zanimiv, kot pač preprost ta občutek, da se nekaj tudi vrne nazaj v sceno in ne vem, da ljudem nekaj misliti, no.
izven razstavnega termina. Prehajanje med lastno umetniško raziskavo in povezovanjem s sceno Vrenko zadnje leta prakticira z dejavnostjo, ki je tudi njega samega opremila s ključnimi znanji, z vodenjem delavnic. Recimo zdaj sem tudi sva z Gregorjem Krpičem v bistvu furava tele sintetistična srečanja, no, ker so pa v bistvu poskušava ljudi nekako upeljati v sintezo, tako na čistem teoretsko signalnem nivoju, kot tudi v bistvu na elektronskem, no, ker se nam zdi nekako pomemben ta moment, da se pri elektronski glasbi vsem razume, tudi kadar se uporablja virtualne pomembno, ne, simulacije, pač da se razume v bistvu, iz kje to vse pride in kaj je v bistvu neka čist materialna podstat nekih elektronskih zvokov. No. Ker se mi zdi, da pa tudi človek malo drugač razume ali pa tudi konc koncev se spomne zvokov oziroma lažje jih je nekako označvati, se mi zdi, če si predstavljaš zadevo kot postopek, val ali pa ne vem, ja, elektronsko komponento, pa v bistvu, ker v bistvu zares je en velik manko jezika za opisovanje recimo elektronskih zvokov. Ne. In kot tak je potem tudi zelo jasen problem v bistvu nekak komuniciranja o tem, kakšen da je, češ, kakšen zvok in tako naprej. Tako da ja, nekak, se nekako trudva ljudem predstaviti tudi to, no, stran dejanske elektronke v elektronskem. No, tako. Med ustvarjalci s tovrstno opremo srečamo številne glasbenike, vse več producentov elektronske glasbe in instrumentalistov, pa tudi ustvarjalcev, ki so sicer išli iz naredi sam elektronike, kot je tudi Ida Hiršenfelder. Zdaj pri teh manjših sintetizatorjih zvoka je modularna sinteza dokaj bazična, recimo lahko neke CV-je pelješ notri v mašino in tako dalje. Veliko bolj kompleksen sistem, pa hkrati tudi povsem odprtokoden in prosto dostopen je pa VCV-REC in v zadnjem letu dveh precej delam oziroma se dosti ukvarjam z VCV-REC-om. Tam je približno 1600 zastoni simulacij, digitalnih simulacij analognih modulov. In to omogoča nepredstavljivo bogatstvo nekega zvočnega izvora in v glavnem modularno sintezo zdaj proučujem skozi to orodje, kajti zdi se mi, da skozi vso to delo z naredi samo elektroniko sem ugotovila, da to delo z elektroniko kljub temu vzame ogromno časa in če želim nekak pozornost posvetiti predvsem glasbi, potem se moram malo manj z elektroniko ukvarjati in v ta namen proučujem modularno sintezo predvsem preko tega digitalnega simulatorja in nameravam šele takrat, ko bom dovolj to spoznala, si dejansko analogno mašino sestaviti. Modularni sintetizatori so tako ena od poti v empirično spoznavanje zakonitosti zvočne sinteze, na drugi strani pa lahko nadaljujejo, širijo, preusmerjajo igro na glasbila. Jaka Berger tako razmišlja o razlogih, zakaj ga kot glasbenega praktika improvizatorja pritegne ta način dela. Meni kot glasbeniku zelo veliko pomeni, da lahko primem neko stvar in z njo nekaj naredim, da je zelo fizična stvar in modularni synthesizer omogoča točno to, da dejansko lahko ta elektronski del glasbe zelo fizično ustvarjam tam na licu mesta skozi določene module, kar me pa najbolj pritegnilo je pa to, da konkretno granularna sinteza do prihoda določenih modulov pred kar nekaj leti, zdaj zadnja leta, rečemo, v svet modularnega sintesajzerja je bila pred tem mogoča samo znotraj računalniškega okolja, znotraj modularnega sintesajzerja pa se je dejansko lahko danes izvaja v realnem času, se pravi, ko jaz izvajam nekaj na bobnu zvočenje, lahko v realnem času tudi z granularno sintezo posegam v to zvočenje in je zelo intuitivna stvar in omogoča tudi določena presenečenja, tako kot v samem muziciranju, se pravi,
v velik primerih računalnik naredi samo to, kar mu rečeš v primeru modularnega sintesajzerja, pa se ti bojo zgodila določena presenečenja, ki jih nisi pričakoval in je toliko bolj, se mi zdi, na mestu kot orodje za improvizacijo. Med improvizatorji, ki na ta način širijo svoje glasbilo, omenimo dva kitarista. Vitja Balžalorski se je po džezovskem obdobju in po delovanju različnih, pogosto zlasti garažnih, rokerskih in grunge žanerskih kontekstih, lotil dela z elektroniko, zlasti v zasedbi Litošt. Svojo kitaro je v proces zvočnih predelav blizu elektroakustičnemu kontekstu upeljal v seriji solističnih nastopov in plošči z naslovom The Law of Attraction. Vedno me je zanimalo, kako skratka iz inštrumenta spraviti neke zvoke, ki enostavno jih inštrument in dodatna oprema ponujajo. Ne. Zanimivo je bilo to, da, da v bistvu potem, ko sem prvič sprobil naprimer analogne sinte in se pravi te res vintage neke zadeve, ki imajo ogromno nekih funkcij, knofov, ki v bistvu, kjer inštrument igraš predvsem z nastavitvami razno raznih parametrov, ne. In da delaš v bistvu s tem glasbo, ne, ne toliko s klaviaturo, kakor pač z samo sintezo zvoka. Tukaj se mi zdi, da se mi je prvič tako pojavil res tist moment, kjer v bistvu sem poštekal, da bo to zelo, po mojem zelo velik del tega, kar bom delal v prihodnosti, ne. Zdaj pa, kako se pa to na kitaro, v bistvu preveslo je pa to, da sem odkril te pač neko serijo efektov, ki jih je že v bistvu 90-ih Moog dal ven in to so, v bistvu to so bili v osnovi mišljeni analogni procesori za razno razne inštrumente, ampak nekako so se zelo hitro znajdali v nekem kitarskem svetu, ampak kar jih loči od vsega drugega je pa to, da v bistvu ponujajo modularno sintezo. Se pravi, to pomeni, da lahko kjerkoli parameter, ki je na, se pravi, ki ponuja te procesori, lahko procesiramo z nekim drugim parametrom, ki je v nekem drugem procesorju, skratka, to je neko modularno procesiranje, ki v osnovi v bistvu je neskončno. Ne. In tukaj, v bistvu tukaj se je res začel, v bistvu ta zgodba moja, v bistvu procesiranja kitare, predvsem v analognem svetu, real time, se pravi, v tem momentu to rata v bistvu del tvojega inštrumenta. Ne. Ni samo kitara, ampak je tudi, se pravi, cel ta nabor teh procesorjev, efektov, kakorkoli lahko temu rečemo. In v bistvu od, ne vem, moram reči, da v bistvu še kar sem zelo, kako bi rekel, pač tukaj zasidren v tem svetu. Ne. Lahko bi šel totalno digitalno, naprimer, da bi se s kompjuterjem začel ukvarjati in kar danes v bistvu so že toliko zmogljivi, da lahko marsikaj bi in the box naredil, se pravi v računalniku, z bistveno manj opreme, z bistveno več opcij, ampak to me v bistvu sploh ne zanima, ker je nek čar je v temu, da gre tvoj signal čez vse te neke pač analogne, ne vem, od uporov, rezistorjev, filtrov, razno raznih modulatorjev in tukaj je res v bistvu, ko ene stvari povežeš med sabo, dobiš stvari ven, ki jih nikoli več ne boš dubil in tudi nikoli prej jih nisi dubil. Skratka, gre za nek zelo momentalen moment, ki ga niti ne poskušaš več ponoviti, ampak vedno iščeš nove zadeve. Seveda s tem, da probaš čim bolj obvladati ta inštrument, kar drugače v bistvu nima smisla vse skupaj. To je pač nek, tudi se mi zdi meni zelo pomemben moment, ko se mi glasbeniki sprašujemo o tem, se pravi, a moram jaz vaditi inštrument, ne. Doskrat mi tudi se že v glavi sam razmišljamo o razno raznih vezavah, v razno raznih kombinacijah stvari je že v bistvu neko vežbanje, spravo neka ideja, neko kreiranje, ne. Pa spoh ne rabimo biti v bistvu točno priklopljeni na inštrument in to delati, ampak je že zelo veliko v bistvu temu, da v glavi to operiramo, ne.
Vid Hibar Želorskemu in glasbi njegove solo plošče The Law of Attraction dodajamo kitarista, improvizatorja, v zadnjem času vse bolj tudi skladatelja Domna Gnezdo. Diplomiral je na znamenitem Berkeleyju, nato pa v improvizacijskih soočenjih s pristopi onkraj džezovskega kurikuluma in žanerskih glasb odkrival druge zvočnosti, predvsem preparirano kitaro, idejo širjenja, zvene glasbila, pa je lahko še toliko bolj nadaljeval po srečanju z modularnimi sistemi sinteze in obdelave zvoka. In zdaj pač lahko uporabljaš samo modularne sistem za proizvajanje zvoka, lahko ga uporabljaš za procesiranje drugih zvokov. Jaz sem se odločil za to opcijo, ker sem primarno kitarist, pa mi je zanimivo zaradi tega, ker sem lahko s tem dosegal neke zvoke, ko jih namemo s kakimi bolj tradicionalnimi kitarskimi efekti ne morem. Narava tega sistema, ki sem ga jaz sestavil, je takšna, da je v bistvu precej majhen, kar pomeni, da sem tiste kontrolne modulčke, ko sem jih imel, sem moral res izvirati, kaj bom zdaj delal s tistimi. Ne. In recimo, nisem imel toliko kontrole nad višino tona teh nekih mikrodelcev, ko se slišijo, ne, bolj generalno, ali bodo ful visoki, ali bodo ful nizki, ne pa zdaj, če bodo točno tisti ton, nek, ko ga pač dizem. Nekdo, ko je bolj control freak, hotel izbrati, ne. Sem pa imel nad obliko zvoka so kontrol, ne. Se pravi, zdaj, če je to, če so ti delci, ko jih slišimo, če so kratki, če so dolgi, če so bolj temni, bolj svetli, ne, v tem smislu. Poslušamo Domna Gnezdo s plošče Misnomer številka 2 iz leta 2016, prve izdaje, na kateri je predstavil svoj modularni sistem obdelav kitarskega zvena. Od takrat redno izdaja svoje raziskave na albumih cikla Misnomer, na katerih torej lahko sledimo glasbenikovi smeri, ta gre postopno v daljšanje skladb, v bolj globinsko obdelavo zvočnosti, improvizacijsko igro pa Gnezda spelje tudi k žanerskim namigom, k ambientalnim zvočnim krajinam ali pa k bitu, repetitivnemu ritmu, subtilnemu odmevu klubskih muzik. V pogovoru ob izdaji četrte plošče serije Misnomer je razmišljal o tej slogovni gibkosti in kako se umešča v njegov glasbeni koncept. Zdaj, jaz imam rad veliko različnih zvrsti glasbe in beat, groove mi je vedno bil blizu. Zdaj, na tem albumu, tudi v bistvu na trojki, se pojavi kakšen beat, ampak meni osebno na drugačen način, kot ga slišimo, rečemo, v popularni ali pa tudi jazz glasbi. Ključna beseda, mogoče za rabo, na tem albumu je tekstura, kjer se sicer sliši osnovni beat, ampak se pa sliši tudi veliko drugih zvokov, ki sestavljajo to neko celotno teksturo. V oscilacijah serijo daj o šestih desetletjih slovenske elektroakustične in eksperimentalne glasbe smo se tako ozirali po izstopajočih ustvarjalnih dejanjih v elektroniki in eksperimentu v današnjem dogajanju. Modularni sistem je obdelal zvočnega signala in poseganje v elektronska vezja sta smeri, katerima smo sledili v zadnjem desetletju domače elektroakustične produkcije, v zunaj akademskih samoniklih pobudah dela z zvokom, te izvirajo iz dediščine 60-ih let, iz novega pristopa h gradnji sintetizatorjev in hkrati iz odločitve odpiranja vsakdanjih naprav in sprožanja nepredvidljivih elektronskih zvočnosti v njih.
Naša zadnja tema pa bo prav tako odmevala iz 60-ih in delno 50-ih let v naslednjem podcastu, ki bo sklenil povzetek radijske serije, bomo sledili sodobnim potem glasovnih eksperimentov in zvočne poezije. Serijo oddaj in podcastov Oscilacije sem pripravil Primož Trdan. Hvala za poslušanje. Oscilacije.